Jaz bi rad z vami zdaj ta čas skupaj preživel v razmišljanju o tem, kje se pravzaprav začenja daritev, kje je prostor daritev in kakšen je ta prostor in potem tudi, kakšen pravzaprav naj bi bil. Kje je prostor daritve? Človek se ne boji darovanja, ker se mu veliko krat dozdeva, kot da mu bo nekaj zmanjkalo, kot da se nečemu odtuji, če bo daroval. Kakor majhen otrok, ki stiska k sebi dar, ne ga noče potem dati. Pa prav to, tega se je treba naučiti in k temu je treba tudi mladega človeka privzgojiti, da bo sposoben se upreti temu človeškemu egoizmu, temu polaščevanju, stalno, ker to pusti v človeku občutek, da je vse brez veze, neke vrste brezčutje in naveličanost. Ta občutek osamljenosti je značilen prav za to današnjo dobo, ko ljudje imajo, ko ljudje dejansko posedujejo veliko reči, mnogo stvari jim je danih, ampak toliko bolj se neprestano veča tudi ta občutek, da so dejansko osamljeni. Imeti ne pomeni še tudi biti srečen in vesel. Razbremenimo obtežitev, ki pride nujno iz novega načina življenja in pa tudi iz teh predavanj in razmišljanja nenavadnega, predlagamo sredi tedna, in to je navadno vedno v sredo, en izlet, celodnevni izlet v hribe, ki pomaga pravzaprav preveriti v praksi tisto, kar smo prej nekako že nakazali v teoriji, v pogovori in tako. Zdaj, ta izlet je izredno pomemben, je dolg, 12 ur traja, gremo čez tiste čudovite Julijske Alpe, od Rodice po grebenu do Črne prsti, in to nam je že tako prirastlo v srcu,
ta izgled, da resnično rodi bogate sadove. Na poti seveda imamo mašo, hrano in vse, kar je potrebno za pot, nosimo izmenoma, tako da vsakdo je deležen tako napora, tako tudi dobrin skupnosti. Jasno, da je velika prednost tudi v tem, da ti mladi prvič recimo vidijo neposredno naravo, rože, gore, oblake, razglede, ki jih je mogoče zajeti od Primorske tja do Gorenjske in še gor dalje. Kaj ne, ki? Ja ne, ne znaš, ja, prvič nisem kaj tazga, viš kaj? Krasno, poslušte, izbrali smo zdaj enega izmed lepših prostorov. Letu, vse pa nekako v resnici tudi prevesi teden v tisti poglobljeni del, kjer mladi že začnejo čutiti, da gre za njihovo osebno spreobrnenje, za nekaj izredno, izjemno pomembnega za celo življenje, zato je tudi tema tega dne v tematiki daritve je predložitev Božjega načrta, kaj bo zapravo misli s človekom, kako je izpeljal prvi načrt in kako ga izpelje vsakega, za vsakega človeka. Govorimo torej o koreninah daritve. Daritev ni zgolj eno samotarsko ali slučajnostno dejanje, ampak je v resnici sad nekih globokih korenin, iz zgodovini vsajenih od Boga, potem Božjem načrtu, potem tudi rastejo novi ljudi. Zato je to na podlagi svetopisemskih vzorcev od Kaina, Abela do Noeta, Abrahama, Mojzesa in drugih darovalcev, da se potem to počasi tudi razširi na sedanji čas. Thank you.
Peti dan, to je petek, je že zaznamovan z enim vrhuncem, ki mu pravimo kar dan spokornosti ali dan spovedi. Seveda to je mišljeno vedno v kontekstu mladega človeka, ker ne moremo začeti z nekimi posebnimi spokornimi vajami, ampak res predlagamo tako iskreno spoznanje samega sebe. Zato je dopoldne predavanje na temo prečiščeni za daritev, to pomeni, morali bomo dar, ki ga pripravljamo iz svojega življenja za Boga, ga moramo prečistiti, ker vse, kar je lepo, čisto, kar je prvenec, kar ni izrabljeno, to je resnično dar, kar ni še izkoriščeno. Zato je treba tudi sebe prečistiti, tudi svojo vest. Praznovanje ima poseben poudarek. Sodobni človek ne zna več praznovati, zato ker je pravzaprav njegovo življenje postalo že kar tako nekoliko lažje, brez pravih naporov, zato se ne preobleče, zato se ne zna več resnično začutiti prenovljenega. Mi pa se pripravljamo cel teden in ko smo danes prišli do tega, zdaj moramo cel dom, sami sebe, vse stvari, ko smo že prenovili vest, tudi vse to, zdaj vključiti v to praznovanje in tudi ga pripravimo. In smo ga že prej, zdaj ga pa danes še posebej hočemo vključiti v tisto veličastno praznovanje, ki mu pravimo krščanska velika noč ali vstajenski večer. Da mu ne smemo še zahvaliti, ko on ne gre še. Da bo se lahko še skazali. A, vsi lihne. Zahvala za vaš trud, ker smo vam tuh živce, smo vam trajno na živcih naredili.